ho, sreće ga mi klavaš džungla, ko do gaja, evo mene. Pozdravljena na džungla, ja! Ja, evo mene, to je Bor. Zih se sprašujete, kaj sem bil v sta čas, ko me ni bilo. Danes imamo en tak poseben prazničen video. Dajmo roke, ki so roke. Mogoče opazite, da nismo danes v studiju naše predrage džungle, ampak smo pri meni doma. Jej, napišite v komentarje, če imate tudi vi dom. Koga gre tega? V glavnem džungla me je prosila, da naredim kompilacijo top 10 TikTokov na džungli, ampak jaz znam tega naredil. Ampak bomo pa gledali 10 TikTokov in jaz sem odločil, kjer naš TikToker je najboljši in potem bom vse ostale odpustil. Tako da napišite v komentarje, če imate tudi vi radi TikTok. A ja, preden začnem, lajki video, subscribe se na džunglin kanal, pa napišite v komentarje, če ste dobili štunfe ali mandarine za Miklavža. Ali pa če niste nič, napišite, nisem nič dobil, bil sem poreden cel let. Pa pejmo kar na prvi TikTok. Okej, Ian. Hej, a te lahko vprašam, katero muziko poslušaš? Lepi dan sa Joške do Koroške. Pokošaj gram, skudim podarske moške in za... Okej, prvi TikTok, dober. Ta prvi kandidat, ki bom izbiral, če bo obdržal svojo službo tukaj, je Ian. Čak, da ga še enkrat pogledam, da vidim, če se mu drugo maybe zasmejo. Hej, a te lahko vprašam, katero muziko poslušaš? Lepi dan sa Joške do Koroške. Pokošaj gram, skudim podarske moške. Mi pa všeč, da so lih božični okraski okoli, ne vem, kje sta bila to. Tako da, evo, plus točke tukaj, prvi TikTok. Pojmo kar naprej. To mi je že pa všeč. To je pa kvaliteten TikTok. Men, valjda, veš, jaz rabim malo tako ekstra, malo začim ga rabim, tako da tole je bil kar dober TikTok. Bil sem zraven, ki smo to snemali, pa sem isto probil pač to, kaj to za simulator za to, ko se reče, ono, skrolacijo. In ja, ni dober. Ne bi bil ženska zdaj, če bi hotel zaradi tega. So drugi razlogi, zakaj bi hotel biti ženska, ampak o tem ne smem govoriti. Ampak dober TikTok, evo, Dani. Bravo, Dani, všeč mi je, ko fuk je v mukah. Tako da pojmo naprej, zdaj imamo že dva tekmovalca, ki se borite za svojo službo. A ti je pomembno število spolnih partnerjev, ki jih je imela punca pred tabo? Pred mano ne, to ne. Mislim, zanimalo bi me tako iz firpce, ampak ne bi pa to bil kakšen deal breaker ali kako. Še jih nima vsak drugi dan, ajde, da bi bil sem še ti neka številka, potem ne. Je pomembno, ne? Ne, razen to, če to dela službeno. Dobro, ajde, če je zdaj rekla 100, to je malo dosti, no. 100! Jok! Zdaj se še Kaja, naša Kaja bori za svojo službo. Hopa! Pazi, da te ne bo odpustil. Ajde, pojmo naprej. Ajla, ej, sorry, a te lahko nekaj vprašam? Ja. Kjero muziko trenutno poslušaš? NMK Vodna špica. Okej, hvala. Ja, ni panike. Čau. Čau. Mali svet, smelikni, zvedan zna. Lučka se bori za svojo službo. Opa, jaz bom vse odpustil, človek. Sam še jaz bom vstal. Tle v moj sobi. Dobar, cool. Pojmo naprej, se bo že poenočil. Koliko jih je? Joj. Ugotavljamo, kjer avto je popoln zame. Da vidimo. Rolls Royce. I will take that. Da vidimo. Ne. Ja, dobri so, no, terenci. Če ne dobim BMW, I swear, I quit. Okej, I take that. Okej, smešno, funny challenge. Kjer avto bi meni vi dal? Kjer, a čakaj, se mi bo... Passat. A vam je všeč ta video, a sploh snemam?
Upam, da že lajko dozvej, tako da ajde uživi še kar naprej, pejt z mano. Jaz sem zmeri hotel vedeti, katere vrste psi smo na džungli. Ian, a to sem zmeri hotel ti vedeti. Ti se zbudiš, pa si sanjo lih. Kaj so tle sami psi okoli mene in pa se zbudi, gre na kavo. Kjer bi to bili tle psi na džungli, aj tega. A to si misliš, Ian? A ti dolg čas, a nimaš nič za dela? Kako lahko sploh razmišljaš o tem? Okay, golden poodle, I can take that. Laura? Jo? Oh my god, klobasa, to tega hoče me. Največja. Še za na konc. Go, true. Ne vem, kaj naj s tem video naredim, ampak lahko rejtam pse, ki so bili pudel. Dost mi ni všeč, kaj da torbica, kaj za pestenca, karkol. Shiba Inu, sik pes, kaj pa on imel ta zlati prinašalec, upam, da res prinaša zlato, kaj drugače malo neuporaben. Cool TikTok, ajde, recimo, pojmo naprej, do zdaj ne kaže dober. Moje obdobje je trajalo 6 let, prve 3 leta so bile najhujše, bom rekel. S kolegom so bila čist zuni, so spala po klopcah, so si menjavala bundo par minus. Jaz ne bom komentiral tega videa iz osebnih razlogov. Ne iz osebnih razlogov, iz naključnih razlogov. Te lahko vprašamo, s čem se ukvarjaš, da voziš tak dober avto? Z večimi stvarmi. Imam svoje podjetje, pa delam še v enem podjetju, sem desna roka direktorja. Okej, nje sploh ne moram odpustiti, kva to pa gledam? Ker podjetje, ja okej, cool, jaz pa kva, imam tle še štumfo, nimam ko. Ajde, pojmo hit naprej. Še zadnji TikTok, dame in gospodje. Kaj pa recimo tvoji starši, a so ti oni kdaj razložili, kaj točno se dogaja? Jaz sem od svojega očeta dobila res tako nekakšne negativne komentarje, tipa kao, ti si psihično bolana oseba. Človek, ki se to snemam, stvari, ta video gre deep, človek. Dobar, daj tudi ne moram odpustiti, sploh ne dela pri nas. Moram priznati, jaz nisem imel pojma, da sploh obstaja interspolnost. A ti veš, kaj je interspolnost? Kaj jaz nisem vedel? No, cool, zanimiv. Kaj si zdaj jaz mislim? Koga naj odpustim? Kdo bo zgubil službo za praznike? V glavnem, Iana smo videli povsod, ampak on, ne vem, jaz ne vem, če bi hotel imeti enega na šihtu, ki sem razmišljal o tem, kakšne bi bile mi žvali. To je tako malo. Kaja Solo je sam pač dobila svojo znako na glavi, tako da ni tukaj nekaj, mi iščemo vedno nekaj več, a ne? Ker pač tukaj kvalitetno oceno zdaj dajem po 10 TikTokih, ki sem jih na ključno dobu od džungle, bom jaz kaj rekel, Kaja, mi bomo, lej, nisi ti, mi smo krivi, lej. Mogli se bomo pač, a ne, posloviti. Tako da Kaja, ajde, čao, Kaja ni več, Kaja kne. To je naša sodelovka, dobro, ona je bolj mikrofon držala tam, tako da to je dober, to vedno rabiš, ona lahko ostane. Ian pa Dani, a je še kdo bil? A Eme ni bilo, kako da Eme ni bilo? Jaz, a bi Emo odpustil? Daj napišu komentarje, če še Emo odpustimo. Torej imamo sam še Iana pa Danija. Če se odloča med tema dvema, pa po teh videih, ki smo jih zelo pogledali, skaj Dani lahko stane, ki mi je všeč pač gledati folk v bolečini, tako da Dani lahko stane, Ian pa razmišlja samo psih, tako da evo, bum. Dani, čestitke, zmagal si naš božično izterjavo službe, preživu si, še kar lahko z nami delaš, vsi drugi, ajde, spokajte, da vas ne vidimo, pa ja, napišite v komentarjih, če hočete še kakšen tak video videti, če ste uživali, stisnem like, pa veseli december, naj se nadaljuje še kar. Meni je vesel, ali je tebi vesel, jaz sem vesel. Zdaj se bom grel in eno zapel. La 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 la, hop sa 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 sa.